čist preprosta reklama seboj nosi tako sporočilo, ko vas nagovarjajo, da boste, ne vem, začutili Slovenijo, če boste, ne vem, kaj naredili, ali pa da boste doživeli nove razsežnosti bivanja, če se boste usedli v avto X, na primer. Nekateri stvari imajo torej več eksistence kakor druge. Danes živimo v svetu, v katerem se zdi, da je mogoče dodatne nove razsežnosti človeških eksistenc tako rekoč kupiti. Oziroma, da so tiste, ki jih kupimo, narejene zaradi tega, ker nekdo skrbi za nas, oziroma ker ima nekdo interes, da nam kaj takega ponuja. Kapitalistični interes danes bi z lahkoto imenovali eksistencialistični. To mislim zelo zares. Naslednja ideja je tale. Substance imajo več formalne realnosti kakor naključja. Z lahkoto preslikate idejo v, in jo uporabite v današnjem svetu, v katerem se zdi, da je res ravno nasprotno. Naša življenja so v mnogo čem podrejena naključjem oziroma kapricioznosti ali muhavosti različnih trendov, različnih načinov, kako izdelujejo eksistence za nas. Zato ima človek v vsakdanjem življenju spontano izkušnjo, da se mora vedno znova ukvarjati s tem, kar je v tistem trenutku zelo modno ali popularno in podobno. Lahko opazujete, kako se cele generacije ljudi v določenem času tako rekoč spontano začnejo posvečati temu, kar je recimo danes zelo popularno, to je naprimer zdrav način življenja. Z analizo, z lahkoto ugotovite, kako so se preobražale ideje, to bi bila taka Foucaultovska raziskava, o zdravem načinu življenja, naprimer od 17. stoletja, 18. stoletja naprej, ko se rojeva to, kar imenuje Foucault bioblast. Neskončne substance, pravi Descartes, imajo več formalne realnosti, kakor končne. Objektivno realnost zastopajo ideje. Nekatere ideje imajo več formalne realnosti, kakor druge. Zopet se mi zdi pomembno ustaviti se ob tej zadnji ideji, kajti danes je vse bolj očitno, da po eni strani ideje ravno nimajo kakšne realnosti več, da postajajo besede, kot pravijo tudi v žargonu, vsak dan manj vredne in da ljudje očitno vsak dan manj berejo knjige. Po drugi strani pa natanko ideje generirajo naše eksistence, čeprav to proizvodno eksistenc v veliki meri prepuščamo tistim, ki za take proizvodne skrbijo. Vzroki in posledice so realni. Ideje v meni so kot podobe, ki ne morejo biti bolj popolne, kakor stvari, ki jih zastopajo. Če sem torej lahko prepričan, da je objektivna realnost mojih idej tako velika, da ne obstaja v meni, jaz pa ne morem biti njen vzrok, lahko sklepam, da nisem sam v svetu. Obstaja torej nekaj, kar je vzrok mojih idej. Če bi se mladi ljudje že v šoli resno srečali z Descartovimi idejami,
potem danes morda sploh ne bi govorili o tiraniji mnenj in Slehernik ne bi bil tako zelo prepričan, da ima pravico do svojih mnenj in da lahko s svojimi mnenji razlaga svet okoli sebe in morda bi bilo v takem svetu več prostora za razmislek o Descartovem sklepu, ki pravi, da obstaja nekaj, kar je vzrok mojih idej. Torej, nisem jaz tisti, ki mu lahko pripišem ta status. Torej, nisem jaz tisti, ki generira ideje in v tej luči je že tako razupit Descartov sklep, če lahko tako rečem, ego cogito ergo sum več kot problematičen, kar je trdil sam Descartes. Subjekt, s katerim se ukvarja Descartes, več kot 300 let kasneje, pa se bo ukvarjal Sigmund Freud, namreč ni ta, ki mu spontano pripisujemo ta status, se pravi, jaz kot, ne vem, osebnost ali pač jaz kot oseba, jaz kot tisto, kar nosi mojo identiteto. Pač pa je prazen. Subjekt, o katerem razmišlja Descartes, je abstrakten. In to Descartesu omogoča priti do spoznanja, da obstaja nekaj, kar je vzrok mojih idej in to nisem jaz sam. Malo oddaljena usporednica danes ponuja osupljive upoglede v delovanje človekovih možganov, v to, kako se organizirajo sami in kaj proizvede približno 100 milijard nevronov z lahkoto vsako sekundo. Obstaja torej nekaj, kar je vzrok mojih idej in na meni je, da saj poskušam spoštovati to spoznanje, da ne postanem prehitro narcističen oziroma preveč všeč samemu sebi, češ da svoje ideje vlečem kar iz svojega drobovja. Več realnosti imajo neskončne substance, pravi Descartes, in zagotovo velja, da je bolj popolno standard za presojanje manj popolnega. In končno ugotovitev, Bog je lahko samo standard za presojanje moje nepopolnosti. Moj dostop do neskončnega mora biti pred dostopom do končnega. Ugotovitev je zelo logična in zdaj že jasno vidite, da je tisti jaz, tisti ego, za katerega smo tako prepričani, da je nosilec identitete, izkušenj, spominov, idej in tako dalje, veliko manj, kot pa bi radi verjeli, da je. Morda je zgolj zaimek. Descartes govori o dostopu do neskončnega, ki je celo pred dostopom do končnega. S to idejo se bo kasneje zelo veliko ukvarjal tudi Immanuel Kant, o katerem bom še govoril. Ideja Boga je torej popolnoma jasna, in je bolj realna od vsake druge ideje. Razvijanje moje vednosti ali to, kar imam za svojo vednost, je kvečjemu dokaz, da sem nepopoln. Sorry.
to je pa tudi vse. V perspektivi, ki jo ustvarijo te Descartove ideje oziroma njegova razmišljanja, se, kot že rečeno, loti svojega razmisleka Georg Cantor v koncu 19. stoletja in, kot ste že lahko videli, nobena naključje ni, da Cantorja pri tem, ko se sprašuje o naravi neskončnega, zanima tudi ideja Boga. At first it must have seemed to Cantor that God really was on his side. In the space of only a few years, he married, began a family, and published his first groundbreaking paper about infinity. Where previously infinity had just been a vague number without end, Cantor saw a whole new world opening up. Cantor did a new step, and he said, I want to add 1 + 1. And Cantor said, okay, why not? I can add infinity plus infinity. It's also possible. And this was a starting point of his theory. Cantor found he could add and subtract infinities, and in fact discovered there was a vast new mathematics of the infinite. You really finally feel for the first time that the infinite is no longer this amorphous concept. Well, it's infinite, and that's all you can say about it. But Kepler says, no, there's a way you can make this very precise, and I can make it very definite as well. By 1872, Cantor is a man inspired. He's already grasped and understood the nature of real infinity, which no one before him had done. But in that same year, he comes up here to the Alps, to meet the only other man who really understood his work, a mathematician called Richard Dedekind. And this time is probably the happiest and most inspired period of Cantor's life. Within a year of their meeting, he announces an astonishing discovery, that beyond infinity, there's another larger infinity, and possibly even a whole hierarchy of different infinities. Vzporedno s tem želim razmišljati o nekem srečanju, še o nekem drugem srečanju, ki se zgodi tako rekoč sočasno, nekaj let pozneje. Leta 1887 se na Dunaju na univerzi, na medicinski fakulteti srečata